pa avion ne že čaka, sam še gor gremo in to je to. Evo mene, spet nasmejanga, srečenga, zadovoljenga. Sej vam ni treba ugibati, kaj je, verjetno ste ugotovili, da grem na potovanje. Ja, na potovanje grem v Maroko, sem tik pred letališčem v Trevisu. Tukaj sem se mogel ustaviti za pol urce, ker imam že plačan parking in sem pol ure prehiter in pol ne smem noter. Sem rekel, se ustavim tukaj, mal telefon, mal računalnik. No, je bil pa današen dan nor. Pa ne sem današen dan. Veste, koliko stvari moraš prej narediti, preden greš. Jaz sem bil živčen, slabo sem spal, ful sem delal, včeraj sem domov prišel po 10 uri, danes zgodaj zjutraj vstal, vse spokal, se še v Ljubljan ustavil na enem sestanku, potem sem se spomnil, da je bilo verjetno dobro, da mednarodno vozniško vzamem sabo, da ne bi kaj kompliciran najemu rentakarja, tako da noro je bilo, ampak zdajle se je pa nekako umerilo. Tudi po pot sem jim skozi telefonske klice neke težave rešval, pa ne da hočem jambrati, samo res je tako bilo. No, upam samo, da nisem nič pozabil in bo vse super, tako da se že veselim. Pel sem v Treviso na letališče, tole je parking. Tukaj le bom avto pustil. Vse je bilo kar malo zmede. Ta parking sem že plačal, ne? Zdaj pa, ne vem, a sem prav postopek vse naredil, nisem. Šel sem noter, vzel kartico, E4 je pisalo in to je to, tako da avto sem tukaj le fino parkiral na svetlem. Vidite, nekje tam le odzadju očistema, pa tam le tudi, tako da sicer se imam avto zavarvan in tudi nič nimam tacga noter, ampak vse en malo za boljši občutek. Zdaj gremo pa kar na terminale. Evo, sem prispel v letališko zgradbo, zdaj grem pa čekirat. Zdaj doma nisem v vage, pa me mečkem skrbi, če slučajno ima tole več kot 20 kil. Upam, da ne in da bo šlo vse tako, kar more. Drugače pa to majhno letališče. Kar je fino, ni gužve, tako da super. Kaj sistem odpiranja pa še nisem videl, mislim prehoda meje. Daš tako lepa suš gor. Evo, zdaj grem lahko noter. Zdaj mi tukaj pa še obraz pogledajo. In pravi, da je ok. Glede na to, da razsaja korona, sem mislil, da ne bo nič ljudi, da bo prazen avion, pa je kar nekaj. Evo, avion ne že čaka, sam še gor gremo in to je to. In proti Maroko. Ste vrde se lepe. Aj. Ko tole sovražem, čakamo, čakamo, se ne usedejo, gledajo, študirajo. Mislim, jaz sem zvonil taj, da to na hitr rešim, ne, da gre človek naprej. Evo, že drugič letos prihajam v Afriko. Bil sem v Egiptu, zdaj v Maroku. Tole avion, ki nas je pripeljal. Temperatura nekaj sredenga, ni, mislim, vročine sploh ni, ni pa tudi mrzlo, je pa tukaj verjetno bolj tako, čez dan je toplo, ponoč se pa kar ohladi. Kar malo gužvice je, preden pridemo tole čez. Tole je pa en bolj stresnih trenutkov, ker čakaš, a boš dobil prtlago ali ne, ampak gledajte, sem v 5 sekundah svoj kufrček zagledal. Tole s taksisti se je pa rešilo veliko boljš, kot sem mislil, da se bo. Jaz sem mislil, da me bo to zelo kol prinesel.
računal sem, da 20 evrov plačal, ne, 20 evrov sem bil pripravljen plačati maksimalno, pa sem mislil vsak do najdu, da mi bo računal 40 in tako naprej, ker je ponoč, pa ve, da z letališča ne moreš drugače pridati. No, sem se pa zmenil v bistvu za 15 evrov, tako da sem se dober zmenil. Ni pa tako bliz, je kar pol ure vožnje. No, to je pa ta mojster, ki me bo pelal. Tle zdaj iščem hotel. Ker taksist me ni mogoče zraven pripelati. Se pravi, to je ta stari del. Tle se en možakar najdel, ki mi bo tole pokazal. Še ne evro dva mu bo mogel dati. Ampak drugače s tole ne bi najdel. Hello, Thomas. Hello, yes. Eto je zdaj zgleda, pa ta pa mene išče. Tole sem dolg časa čakal, da pridem v hotel in evo sem prišel. S hotelom sem zadovoljen. Velika postelja. Tudi relativno čisto je vse skupaj. Kar lepo. Drugač imajo tukaj tudi manjše sobe, pa sem raj dal 4 evre več za 2 dni, pa da imam večjo postlo. No, tole je WC, kopalnica, to je bolj dolgo rekel, tako, ampak gledajte, jaz sem taki stvari navajen, tako da mi ni problem. Tle je majster rekel, da nujno treba to zapirati, ker se tuširaš, da voda ven ne gre. No, lejte, pa še ena zanimivost, tukaj dol je pa skupen prostor, tukaj dol je pol zajtrk, tako da jutri ob 9 imam zajtrk. Tako da, to je to, jaz sem tole zadovoljen, super je. Zdaj, jutri bom šel malo po fezu. Imam kar nekaj zelo zanimivih stvari za pogledati, tako da ti predlagam, da vkolikor še nisi naročen na moj YouTube kanal, se naroč, sam ti srdeč gumb klikneš naroči se pa zvonček, tako da ne boš kašenega mojega videa v teh naslednjih 10 dneh, kar bom v Maroku zamudil, ker sem prepričan, da bojo res, res zanimivi. Neč, zdaj pa sem na hiter se stuširati, pa spat, pa krmečken me glava boli, ker sem dehidriran, ampak mi je šefe vodo prinesel, sem rekel, če ima kaj, sicer mi jo je s pipe dal, ker je rekel, da druge nima, ampak sem tukaj žejen, da ne gre drugače. Neč, lep pozdrav iz Maroka, iz Fesa, se vidimo zelo v kratkem.